le sprostimo in umirimo se. Dobrodošli, zauzemimo udoben položaj. Okolikor sedimo, poravnajmo hrbtenico. Noge naj bodo čvrste na tleh, roke položimo v naročje. Okolikor ležimo, se uležemo na hrbet. Razmaknemo noge in stopala odpremo v črko V, roke pa nekoliko odmaknemo od telesa, dlani obrnemo navzgor. Ko bomo pripravljeni, nežno zapremo oči. Zdaj se osredotočimo le na svoje dihanje. Ozavestimo, kako se zrak premika po našem telesu. Zrak pride v naše telo, poduje po našem telesu ter na koncu zapusti naše telo. Počasi dihajmo, zavedajmo se vsakega vdiha in vsakega izdiha. Zavedanje le tega je način prisotnosti v sedanjem trenutku. Prisotnost biti tukaj in zdaj. Bodimo prisotni brez kakršnekoli sodbe. Ne obsojamo drugih, še manj pa sebe. Še bolj se zavedajmo svojega dihanja. Opazujmo svoje dihanje. Opazujmo vsak svoj vdih in vsak svoj izdih. Kaj občutimo pri tem? Začutimo svoje mišice, ki pri tem sodelujejo. Naša prsa se dvigajo in spuščajo. Zaznajmo, kako se nam trebuh pri vsakem vdihu dvigne in pri vsakem izdihu spusti. Trebuh potuje gor in dol. Gor in dol. Thank you.
vse dotlej, ko se osredotočamo na svoje dihanje, se nam morda javlja kakšna misel. Nič za to, to je povsem v redu in popolnoma normalno. Le zaznajmo jih, se jih zavedajmo in izpustimo, da gredo dalje. Ne obremenjujmo se z njimi. Ne sodimo jih in jih ne analiziramo. Le zavedajmo se jih ter jih spustimo, da gredo. Vse je v redu. Naš cilj je, da jih le opazujemo, brez da bi se kakorkoli vezali na nje. Le ozavestimo jih, ter jih pustimo, da gredo. Zavedajmo se teže, ki nas vleče k tlom. Zavedajmo se stika svojega telesa s podlago, na kateri sedimo oziroma ležimo. Občutimo obleko na svoji koži. Čutimo zrak, ki se dotika našega telesa. Občutimo vse napetosti na svojem telesu. Vsak svoj izdih za nekaj sekund podaljšamo. Vdihnemo in izdihnemo. Ponovno vdihnemo. Nadaljujmo v svojem ritmu.
Dihaj, sprostimo stopala, sprostimo pete, sprostimo prste na nogah, sprostimo gležnje, sprostimo meča, sprostimo kolena. Zdaj sprostimo naša stegna, sprostimo zadnico, popolnoma smo sproščeni. Na spodnji del telesa je sproščen in umirjen. Počasi sprostimo trebuh, sprostimo prsa, sprostimo naše dlani, sprostimo prste na naših rokah. Sprostimo zapestje, sprostimo podlaket, sprostimo komolec in sprostimo nadlaket. In zdaj sprostimo ramena. Popolnoma sprostimo svoja ramena. Sprostimo vrat. Sprostimo ušesa. Brado. Sprostimo usta. Sprostimo ličnice. Sprostimo čelo, sprostimo oči. Ozavestimo, kakšni občutki nas prevevajo v tem trenutku. Zavedajmo se tega trenutka tukaj in zdaj. Ozavestimo ga. Ozavestimo svojo prisotnost v tem trenutku, v trenutku tukaj in zdaj. Čutimo popolno tišino. Vse je v najlepšem redu. Smo popolnoma sproščeni in umirjeni, ter se zavedamo sedanjega trenutka. Popolnoma
se zavidamo svojega telesa. Popolnoma se zavidamo svoje prisotnosti. Zavedamo se svojih misli in svojih občutkov. Zdaj je pravi čas, da spustimo od sebe vse skrbi in vse strahove, ki jih nosimo v sebi. Varno je zdaj vse to spustiti, varno je zdaj vse to odložiti. Vse je v redu, varni smo. V tem sedanjem trenutku je vse v najlepšem redu. Vse je točno tako, kot mora biti. Zdaj se pa spomnimo nekega dogodka v svojem življenju. Ta dogodek opazujmo brez kakršne koli sodbe. Le opazujmo ga. Kakšne misli se nam pri tem porajajo? Se nam sproščajo kakršnekoli reakcije v našem telesu? Se pri tem sproščajo kakršnakoli čustva. Kaj čutimo? Kakšno energijo zaznavamo? Opazujmo zdaj vse to, ter se tega še bolj zavedajmo. Vse je v redu, ne bojmo se, smo popolnoma varni in zaščiteni. Smo popolnoma sproščeni. Še bolj občutimo mir, občutimo ljubezen, ki nas preplavlja. Vse je v popolnem redu. Ostanimo prisotni v tem trenutku,
brez kakršnekoli sodbe. Občutimo mir, občutimo spokoj. Smo popolnoma mirni in sproščeni. Naše telo je popolnoma mirno in sproščeno. Vse mišice na našem telesu so sproščene. Dihanje je mirno in sproščeno. Naše misli so se umirile. Prijetno in lepo nam je. Še bolj občutimo ta mir. Občutimo ta spokoj. Naše telo je tako mirno. Naše telo je tako zelo sproščeno. Sami sebe. Ljubimo se prav take, kot smo. Sprejmimo sami sebe. Učimo se biti sproščeni. Učimo se biti v miru in spokojni. Sproščenost najdemo le tako, da zmoremo spustiti sami sebe. Ko izpustimo sami sebe, takrat izpustimo svoj ego, ki se vedno meša v vse. Saj je prav naš ego tisti, ki se vedno hoče dokazovati. Vedno hoče blesteti, vedno gospodovati. Naš ego hoče imeti vedno vse prav. Zato je potrebno delati na tem, da ga vedno znova in znova izpuščamo. Ne gre za to, da ga zlomimo. Kaj ti brez jaza ne moremo živeti. Toda ego se izraža v mnogih iluzijah, ki smo si jih ustvarili o življenju. V sebi hranimo iluzijo, da imamo vedno vse prav, da imamo vedno vse pod nadzorom, da smo najboljši, da smo to in to. Vendar šele, ko izpustimo svoj ego, z vsemi njegovimi iluzijami, bomo resnično sproščeni. Takrat bomo postali notranje svobodni. Zaupajmo in se osvobodimo vsega tega. Zaslužimo si živeti v svobodi. Le zaupajmo, verujmo ter se predajmo življenju ter vedimo, da je za nas vedno poskrbljeno. Nobene potrebe ni, da bi se s tem še naprej obremenjevali. Vse, prav vse
je v najlepšem redu. Smo popolnoma mirni, smo popolnoma sproščeni. Začutimo ta mir, začutimo ta spokoj, ki nas prežimata. Začutimo to svobodo. Vdihnimo zdaj vas ta mir, vdihnimo zdaj to svobodo. In prijetno nam je. Hvala za to nepozabno izkušnjo. Se počasi vrnemo nazaj, vendar vidimo, da ta mir vsi nosimo v sebi, le ozavestiti ga moramo. Zavedamo se prostora, kjer se nahajamo. Počasi premaknemo noge in roke. Naredimo globok vdih in izdih ter počasi in nežno odpremo svoje oči. Zavedajmo se tega miru, ki ga nosimo v sebi skozi cel naš novi dan, ali pa se z mirom v srcu zazibamo v miren san. Srečna. Thank you.
Thank you.